Erudijo visokošolsko središče izvaja dva dodiplomska študijska programa in en podiplomski program. In sicer dediščinski in kulinarični turizem ter podjetništvo in mednarodno poslovanje. Študijski proces poteka v klasični obliki na Litostrojski 40 v Ljubljani in v obliki naprednega študija na daljavo. Z ustreznimi prostori zagotavljamo pogoje za dobro delo, ki omogočajo ustvarjalnost pri predavanjih, različne oblike dela, kjer lahko študenti aktivno sodelujejo. Prostori omogočajo dobro počutje vsem udeleženim, saj so veliki, zračni in svetli. Študentje imajo tudi možnost brezplačnega parkiranja na parkirišču ob sedežu šole. Naše specifične prednosti so individualni pristop. Zaradi manjših skupin slušateljev so lahko predavatelji bolj posvetijo potrebam posameznika in tako lažje prepoznajo njegove potenciale. Udeležencem je seveda zagotovljeno mentorstvo. Komunikaciji je namenjena posebna pozornost. Tesno sodelujemo z gospodarstvom. Predavatelji so izkušeni strokovnjaki iz gospodarstva in industrije, zato naša predavanja temeljijo na primerih dobrih praks. Mednarodna akreditacija potrjuje, da poteka napreden online študij na naši šoli po visokih mednarodnih standardih. 90% študentov je s študijem pri nas izjemno zadovoljnih. Izpostavljajo osebni pristop referata, hitro odzivnost sodelavcev iz tehnične podpore in kvalitetna predavanja. Stremimo k temu, da našim študentom podajamo najsodobnejša znanja z namenom čim večje konkurenčnosti na trgu dela. Pridite in nas spoznajte. Na naši spletni strani najdete seznam akreditiranih visokošolskih zavodov in študijskih programov ter evalviranih višjih strokovnih šol skupaj s poročili strokovnjakov in odločitvami sveta agencije. Spletna stran je v celoti prilagojena osebam z različnimi oblikami invalidnosti in overenosti.